Ahoj, vsi skupaj. S prijatelji gremo zdaj v kratkem na eno tako kolesarsko turico. In veš kaj, zdaj moram jesti s to salato. Zato, da mi ne bo pol težko v želodcu, ko bom mogel res fulgoniti. Kaj, imaš občutek, da če greš na neko tako daljšo kolesarsko turo, da je ta salata zadost? Ja, če si rad lačen pa zmatram, potem bo vredno. Ja, ne? Vse veš, kako je, če hočeš uživati na kolesarskem izletu, pač moraš natočiti pravo gorivo. Tako kot avto. Tudi avto brez bencina ne gre nikamor. Oh my god, tudi na avto se spozni. Lej, kolesarje ne spada na zdržljivostne športe, zaradi tega je smiselno, da recimo za zajtrk, malico in kosilo vneseš dovolj ogljikovih hidratov, zaradi tega, da potem na popoldanskem izletu ne trpiš. Pica. Ha? Ni tako enostavno. Odlično bi bilo, da bi vnos ogljikovih hidratov prilagodil temu, kdaj sledi športna aktivnost in pa koliko časa bo trajala in pa s kakšno intenzivnostjo jo boš počel. A si zato, da ti jaz pripravim eno kašo ali pa rižotko? Da ti narediš. Jo. Če pa tvoja tura traja dlje kot eno uro, bi bilo pa fino, da sabo vzameš kakšen prigrizek. Yes! Yes! Končno govorimo isti jezik, že? Ampak o čem govorijo to? Tako bolj kaki čokoladici? Sploh nisi toliko zgrešil. Kakšna sadna ploščica bi bila odlična izbira. Jaz pa jo imam tako rad. Mi smo res ena familija, veš. Takole, obljuba dela dolg. Ne bo rižotka, no, naredila bova pa kolesarske ploščice oziroma tortice. Tako da... Jaz upam, da ti bo všeč. Dokler jaz na koncu dobim za jest, je meni čist cool, tako da... A kar začneva? Yes. Dejva. Rabila 400 gramov riža, ki ga bova vlila že v tole vrelo vodo. Idealno. Pa rabila še 4 ščepce soli. Ja, mi podaš eno lopatko, da tole pol premišem? Yes. Yes. Odgovor je ja. Ti si najboljši pomočnik kot to. Voli, sam sem ga nabral. Riž kuhamo po navodilih, ki jih najdemo na embalaži. Takole, najin riž je kuhan, zdaj pa kar nadaljujva. In sicer bova naredila najprej date v pasto. Date sva mečke namočila v vodo. Poprala, dala še vodo. Takole. Če ti hočeš, da jaz kaj pomagam, ti kar povej, kaj? Bom, lahko začneš pistacijo luščiti, recimo. Ok. Pazi. Evo, super. A boš kar postrgal tole datljevo pasto ven? Jo. Mahtaj se bom pas. Drugač bi jaz tudi lahko, sam povem. Pa lahko v bistvu kar tele pistacije že noter streseš. Pa brusnice, sva jih prej že namočila v vodi, pa uprala. Ti si moj najboljši pomočnik. Čaki, čaki. Yes. Yes. Tole mava, čaki, zdaj nama manjka pa še umeši tole. Kako se bo maščoba? Tjano? Ja, kar variš. Kar variš. Jaz bom dala pa še pol žličke cimeta. Kaj se moram? Iz kuhalem za nekaj. Ne, veš kaj, sem slišal, da... Cimet toliko diši. Sem slišal, da moraš to za kovinsko žlico. Veš kaj, to je prevodnost, je, ne? In ta kovinska žlica prevaja mojo ful pozitivno energijo. Ja. In zdaj bo... Veš, ta rižek ful pa on te pozitivne energije. Medtem, ko ti imaš leseno žlic, ti ni tok tega, te prevodnosti. Ja, ja. Takole, tole je pripravljeno. Mi podaš pladen, prosim. Se že popravljamo delčke. Pa jih kar napolneva. Evole. Kar vzame na žličko. Pa mi boš pomagal tole pogladiti lepo. Ti še večke ti dam. Ti si najboljši pomočnik. A ne, da ga sem? Ja, še malo. K
krasno. Zdaj pa dava tole zmrzen čez noč. Najne kolesarske riževe tortice so pripravljene, zmrznjene in zdaj jih lahko zavijeva v alufolijo, vzameva sabo na najin kolesarski izlet in do takrat bojo ravno prav odtaljene in bojo razvile poln okus in bojo slastne. Vidva sta bila pa pridna. Na spletni strani pa si lahko pogledate še recept za vse jedce. Če pa sploh nimate časa, pa predlagam Lidlove sadne ploščice. Boš spravljeno. Kaj če bi ti men kar vse spakiral za sabo? Aha, to už pa kar sam. Helen, kaj pa delaš? A vse to misliš sabo vzeti? Ja, zakaj sem čist dehidriran, ne? A pa ne bi vzel rajši en bidon pa ga vmes večkrat na filu z vodo? Jaz sem prav radovedna, daj ti meni opiš malo ta tvoj kolesarski izlet. Ok. Najprej imamo ene 3 km do ene jase. Ok. Tam bomo imeli pol postanka. In pol imamo še kakšen kilometr do drugega postanka, pol smo pa že skor fertik. Se pravi, kakšne pol urce mogoče. Ja, skor ja. Veš kaj, za tak podvig je pa čist dovolj, če ti vzameš sabo samo vodo. Takšni napitki so super, če kolesarjenje poteka preko 2 ur, še posebno v vročem okolju. Se pravi, jaz ne rabim vsega tega. Pa jaz pa bom pa še hitrejši. Torej, danes smo se naučili, da jaz, Alen Podlesnik, na kolesarjenje nikoli več ne smem brez čokoladice. Ne, to ne bo držalo. Lahko vzameš sadno ploščico ali pa kolesarsko rižovo tortico, tako kot smo jo naredili danes. Potem je treba vedno paziti, da pred kolesarjenjem zaužijemo primerne količine ogljikovih hidratov in da pazimo na vodo in na rehidracijske napitke. Lepo si tole povzel. Na Lidlovem Facebooku pa nam lahko zastavite kakršno koli vprašanje z področja vadbe ali prehrane. In seveda ne pozabite, tokrat zmoremo! To, da mi ne bo težko pol, ko bom vol, ko bom vol. Pa dobro, pa kaj se tako? Dobar! A vši je do to solato v žgon. Sem hajpamo se, drugi se vse vredimo. Mogoče govorim na tako kakiju. Čokolade. Sploh nisi to zgrešil. A ne? Sadna ploščica bi bila odlična izbira. Ne smem tega narediti. Tega ne smem narediti, ker to ni vredno za... Ker to ni... Vidva sta bila pa pridna. Te kolesarske rižove tortice, ki smo jo danes naredili. Agree to disagree. Zakaj sem nekaj to angliško? A je bilo to treba? Ne. Ni bilo treba, ne? In seveda, ne pozabite, tokrat zmoremo! Marci se mudi. A sem gor? A sem?